Poštovani, žal je danes direktorica knjižnice magistra Irena Oder zaradi drugih zadolžitev odsotna. Zato dovolite, da v njenem imenu preberem uvodne besede, ki nam jih je ob današnjem dogodku namenila. V svojem imenu in v imenu svojih sodelavcev vas lepo pozdravljam v razstavišču Koroške osrednje knjižnice dr. Franca Sušnika na prireditvi ob Prešernovem dnevu, slovenskem kulturnem prazniku in jubileju gimnazije Ravne na Koroškem. Naš nekdanji kolega, profesor Miran Kodrin, je že sodeloval s Koroško osrednjo knjižnico dr. Franca Sušnika. Pred leti je namreč pripravil 50 anagramov in portretov slovenskih književnic in književnikov. Na ogled so na hodnikih gimnazije. Premetanke je Miran Kodrin objavljal v informativnem Fužinarju. V reviji Odsevanja pa nastaja cikl 100 anagramov slovenskih književnikov v upodobitvah koroških likovnikov. Skupnja želja, da bi jih knjižnica izdala v knjižni obliki, se žal še ni uresničila. Premetanke so ga pritegnile že davnega leta 1986. Navdušil se je predvsem nad anagrami v stavku, saj sta za rešitev potrebna premislek in domiselnost. Sestavljavcu pa omogočajo ustvarjalno igranje z besedami in radoživ ples črk. Dr. Marko Juvan je zapisal, da je anagram besedilo, ki po razporeditvi črk odkritega sporočila proizvede še enega ali več skritih. Premetanke v stavkih 70 profesorjev in dijakov Ravenske gimnazije, ki si jih lahko danes ogledamo, dopolnjuje priložnostna razstava njihovih objavljenih del. Zato sta poskrbeli bibliotekarki iz knjižnice Simona Šuler-Pandev in Simona Vončina. Vsem skupaj pa želimo lep večer. Spoštovane in drage prijateljice, spoštovani in dragi prijatelji šole, lep dober večer. Gimnazija Ravne na Koroškem letos praznuje 70 let obstoja. Po zadnji, upam, da bo res tako veliki vojni, so ljudje na Koroškem združili moči in priborili tudi temu prilepemu koščku slovenske zemlje šolo, ki naj bi in tudi je prinesel na Koroško znanje, kulturo in razvoj. Prireditev poklon profesorjem in dijakom ob 70-letnici gimnazije Ravne na Koroškem je nastala na pobudo Mirana Kodrina, profesorja slovenskega jezika in književnosti na naši šoli. Med profesori in dijaki je po subjektivni prisoji izbral 70 posameznikov, uveljavljenih na leposlovnem ali drugem strokovnem področju, ki so svoje dela objavili v knjižni obliki. Za vsakega ustvarjalca je sestavil anagram oziroma premetanko v stavku. Fotografije in premetanke z imeni in priimki izbranih avtorjev so razporejene v 6 tematskih sklopov, ki so označeni z različnimi barvami. Vsaka fotografija oziroma premetanka je oštevilčena, kdo je kdo, pa je mogoče razbrati v vitrinah, kjer so razstavljena njihova dela, označena z ujemajočimi se številkami. Mirano Kodrino je pri tehnični realizaciji zahtevnega projekta pomagal naš računalniški strokovnjak Alojz Roter. Najlepše se jima zahvaljujem. S pričujočo razstavo smo želeli sporočiti, da je človek velik takrat, ko se pripusti iskrivi ustvarjalnosti, ki mu daje veselje do življenja ter polet in smisel do dela. V vseh časih, posebej pa še v tem sodobnem, kriznem, je pomembna duša, razumevanje sveta in ljudi, zato pa lahko poskrbimo tudi tako, da smo ustvarjalni. Spoštovani, hvala, da ste na kljub lepemu vremenu prišli. Uživajte ob ogledu razstave. Hvala.
So na novo ustanovljeni Guštanski Sušnikovi gimnaziji, srednje šolci in srednje šolke v 40. in 50. letih prejšnjega stoletja pod mentorstvom Ignaca Kamenika pripravljali glasilo Nova brazda. V njem sta svoje prve prispevke objavila Ivanka Hergold in Marjan Kolar. Zaradi enoumija in iskanja notranjega sovražnika ob Kolarjevi noveli Osamelec je bila publikacija nasilno utišana. Dolgoletno tradicijo izhajanja od leta 1960 ima almanah ravnskih maturantov in maturantk v Resje. V prvih letih so bili mentori profesorice in profesori Tone Sušnik in Janez ter Vera Mrdavšič, kasneje pa so se jim še pridružili mlajši kolegi in kolegice Silva Sešel, Maja Senica Plenšek, Irena Oder, Marjana Žaže, Miran Kudrin, Terezija Jamnik in Mira Razdevšek. Med številnimi mladimi pesniškimi navdušenci so v Resju svoje stvaritve objavljali tudi pozneje uveljavljeni pesniki in pesnice. Herman Vogel, Marjan Pungartnik, Milan Osrajnik, Stanislav Kac, Duška Meh, Ksenija Zmagaj, Milan Žlof, Matjaž Pikalo, Saška Fužir, Anja Golob, Aleksandra Vrhovnik, Maja Visinski, Barbara Žvirc in Gašper Bivšek. V 70-ih letih so dijakinje in dijaki ustvarjali glasilo Misli mladih. Zadnje leta pa svoje prispevke objavljajo v časopisu Flegma. Najvidnejša pesnika pokrajine med Pecu in Pohorjem sta Lomčan Herman Vogel in Legenčan Marjan Pungartnik. V zakladnico slovenske književnosti sta skupno darovala ducat pesniških zberg. Večino je izdala ugledna založba Obzorja. Herman Vogel je leta 1961 v Resju priobčil 5 pesmi. V njih je spregovoril o hrepenenju, izgubljenem času, razočaranju, iskanju ljubljene osebe, obraznoti in osamljenosti. Pesmi z njegovih 5 zbirk izžarevajo veliko tesnobe, otožnosti in razočaranja, pa tudi mnogo nežnosti, sočutja, vse pa so povezane z nitmi samoironije, sarkazma in cinizma. Predvsem humor mu je pomagal zdržati v samoti in osamljenosti, potem ko ni več našel zaupanja v svet in so se mu skrhali odnosi z ljudmi. Herman Vogel je v zagonetnih vlogah lirskega subjekta tenkočutno odstiral mirene spoznanja. Posnel sem napev. Posnel sem otožni napev prezeblega vetra v vejah dreves. Napev zorečih žit in dolgih cest in hrupnih strojev in bučanje lesov. Napev zakasnelih ptic, ki na jug hrepene. In jaz hrepenim. O duša, kaj si dobila peruti, da hočeš na jug? Vigredni večer je in jaz sem sam. Sam. Zatuli veter in prežreni praznino iz mene. Posnel sem napev in zdaj zvenim in zdaj pojem in jočem tvoj umirajoči izvir. Moja senca. Zdaj sem raztrgan oblak na umitem nebu. Z vetrom bežim in iščem. Iščem. In se besno podim za svojo senco preko voda in lesov. Da bi jo ujel. Dekle, ti jo ujemi in jo skri v svoje lase in v oči. Potem ne bom več raztrgan oblak. V leksikonu slovenske književnosti je zapisano, da je za Marjana Pungartnika značilna krajinska, folklorna, ljubezenska in kmečka lirika. Leta 1967 so bile v Resju natisnjene 4 njegove pesmi. V njih je izrazil odnos do dela, svoje pričakovanja in pogled na življenje. Marjan Pungartnik je pesniški gruntar v pokrajini jezika, njegova delavnica je Kamin pismenk, pesniška zbirka pa Pan 10. Včasih se dimniki zjočejo, ko se vetru seda na njihov skelet
Zamolkli se zastrmijo v nebo, da se prazno življenje oglaša v temnih očeh, kot tipajoč nemir. Včasih se dimniki zjočajo in sonce se v solzah razbije kot porcelan. Kostci. Odšli so čez travnike, skloneni nad jutranji svit in v vetru drhti z dlanmi obrisali kose. Bil je še mrak. Grenki šum pohorja je dihal čez njihove glave. Redi so planile čez reber. S krvavimi očmi je mlado sonce prepoznalo svet. Dejal bi, umirajo polja. Prevalčanka Anja Golob, avtorica dveh zbirk pesmi, lanskoletna Jenkova nagrajenka za zbirko Vesa vzgibi, je leta 1994 v Vresju obelodanila dva prozna prispevka in dve pesmi. Že v njih je nakazano, da Anjino golobje pero ustvarja samo svojo, neposredno, igrivo, iskrivo, duhovito in nagajivo poezijo. Njeni verzi so kakor besedni slapi in lahko bralca posrkajo v črni lebdeči ris. V pesmih spletična sloga Anja Golob odkriva nezaslišane pomene besed, ubeseduje drobtinice minevanja, izpoveduje tančine notrine, razkriva prelesti pokrajine telesa, odstira haljo topline, išče ravnovesje, se posmehne brezdušnosti ljudi v mestih, zbližuje razdalje. Pesniška knjiga Vesa vzgibi je 1A. Boglone za njo, Anja Golob. Rada. Rada bi imela velik rdeč nož. Da bi obila nekaj oblakov, ki bi zadnjimi močmi jokali velike, debele solze. Rada bi, da dežuje. Naj dežuje, ker sem žalostna. Ko prideš danes, jutri, vedno te imam rada. S steklenimi očmi jutra, zvezdasto jopico mraka, z dolgo nogo nočjo, ki prihaja nasmejana, srečna, večna. Sladko sanjaj, lahko se nam zgodi, da te ne bo nazaj. Thank you.
Četrtošolci Primož Karner, Gašper Bivšek, Tjaša Razdevšek in Ana Pisar so pesniški krst doživeli z izdajo prvencev kot priloge Vresja. Primož leta 2001 s knjigo V preveliki votlini za dva, Gašper leta 2003 s svežim šopkom pesmi Vrtnica na dlani, Tjaša leta 2006 s knjigo pesmi Suprosa in Ana leta 2009 z zbirko Gnezdo besed Na najni strani daljav. Mežičan Gašper Bivšek je doslej pri založbi Beletrina izdal dve pesniški zbirki, Skorjevec in Provinca, Mrak. V prvencu Vrtnica na dlani so nanizene grenko sladke zgodbice, grajene na mladostniških nasproti, ter na pomenljivih in tudi ironičnih poantah. Njegove pesmi so vedre, neposredne in iskrene. Lirski jaz je zaljubljeni neučakanec, nadobudni kitarist, obupani netilec kresa in sramežljivi smejalec. Gašper Bivšek je pronicljiv premišljevalec, ki ve, da ima na puh piškav ogled in da je brez bregež. Ko se sanje uresničijo. Dan, ko se sanje uresničijo, bo dan, ko bo krt pihnil ogen. Ogen bo rdeče zagorel in nikoli več ne bo ugasnil. Plah zajec bo poljubil zemljo, strepetala bo in cvet se bo odprl. Bledo porjavel cvet bo zasenčil sonce, ko se sanje uresničijo. Nauči me igrati kitaro. Ti igraš na strune moje kitare. Jaz se nikoli nisem naučil akordov. Tvoji akordi zvenijo najlepše. Moje gibi s kitaro so kot gibi delavca s krampom. Tvoji prsti najlepše drsijo po kitari. Moji prsti so polomljeni, ker so strune tvoje kitare iz svetikajočega titana. Ravenčanka Tjaša Razdevšek je razsula prgišče pesmi, ki bravcu omogočajo pogled peljevanja v neukročeni svet ljubezenskih sosledi in nasproti, v začarani skrivnostni krogotok povzdihujočih in razkrajajočih strasti, drhten, predanosti, naivnosti, občutljivosti, neprilagodljivosti, ljubosumnosti, predvsem pa vrtenje okoli ljubimca, vrtenje po posteli in vrtenje v glavi. Pesmi, ki jih je ustvarila Tjaša Razdevšek, so kot v milini juter pisano listni šaš, kot v pajčevini besed ujeto zavretje strasti in kot v fiksirano kat zlepljene sekvence spominov. Tvoje roke čez moje boke, po okruških marcipana, na prepihu tisočih stopinj se nebo briše z morjem. Hoja hitrih korakov, vse gre mimo. Za manuskript k jutru ne potrebujeva besed. Mesto diha. Utripa z bogovi in boginjami, lunami in kometi noči. Kot midva. Vse, kar sva in kar je najin svet vmes. Prepoznam te v pritajenem zvoku tihega večera, v šepetu mraka, v šelestenju zgodnje jesenskega listja, v pihanju vetra, v temnih sencah in zgoščenih svetlobah na pol meseca, v pršenju dežja po šipi, v kratkih udarcih steklenega bitja teme, ko ližem spomine in s prsti kapljam čez okno do vsake sledi. Ravenčanka Ana Pisar v narasko besed upoveduje ljubezensko pustolovščino. Razpoke, krhkost, skrhanost, razbrazdanost, zamolklost, zamrznjenost prepetenih medsebojnih vezi. Tudi Ana Pisar je vstopila v svet literature v rani mladosti, ki jo je že razcifrala sapa stiske in bolečine. Le še sršnike zgodbe nosi me k njemu. Le skomina, kar je koža že čutila. Le megleni obrisi nekdanje dvojine. Ko sem najo raztrgala na dvoje, vsak sebi v svojo zgodbo sva šla. Nebo sem prerezala na pol,
da si ga ne bova več delila. Sedaj me ni strah sveta in korakov, ne prepadava si več. Meglo iz kotanje nosim v sebi, da sem težka od rose, pajčevine med travami in jutranjega ostajanja. Na to prideš ti. Kot hladen dež kropiš po koži, meglice postajajo ljubezen. Vse v meni je pesem. Ko kot jutranji vzhod postajem lepa, od tvojih rok, nazaj k mojim, jaz vedno nežno, toplo. Zgodni žarki pa pijejo pajčevino, da s kapljicami strav umijeva duši. Tjaša Plaznik je podpisala 30 pesmi pod skupnim naslovom Moja hiša ima zazidana okna, objavljenih v zbirki 4 gimnazijcev Po dnevi trajaš dlje. Pesniški svet Tjaše Plaznik je temen, mračen, srhljiv gejzir občutkov in spoznanj. V besedno tkivo pronica stiska neznosne bolečine doživetega. Lirski jaz po eni strani izraža bivansko brezstalnost, brezizhodnost, beži iz puhlega človeškega močvirja in zazida okna svoje hiše. Po drugi strani pa išče toplino, svetlobo, hoče zapolniti praznino ter želi zaznamovati sled na poti do sebe in k sebi. Tjaša Plaznik je krhka špajka na travniku besed, očarana na trakovi zlatin in rdečin na nebu. Nemir se naseljuje v moji duši, ko opazujem gosto meglo, kako se spušča nad moje življenje. Zakaj so moje oči z vsakim korakom bolj utrujene in naveličane vsakodnevnega bojevanja za preživetje med tistimi, ki jih imam najraje? Njihove črepinje mi režejo usta, a nič več v nasmeh. Moja hiša ima zazidana okna. Ljudje so predolgo metali kamenjevanje. V moji hiši je temno in neznosno. Počasi se pogrezam iluzije tvojih dlani in neizrečenih besed. Moja hiša ima zazidana okna, da me varujejo pred krivdo in obsojajočimi pogledi. Moja hiša ima zazidana okna, da ne bi videl ostalega sveta in me zapustil. Moja hiša ima zazidana okna, da ne bi mogel zbežati in postati tisti, ki mečejo kamenje vanje. V šolskem letu 2014-2015 je ob 70-letnici šole izšla knjiga Gravitacije, ki so jo sooblikovali mladi fotografi in besedni ustvarjalci. Thank you.
Da pa večer ne bo prehitro minil, ker je bil prelep večer, vas s gospodom ravnatlom gimnazije vabimo še v sosednje prostore, da nazdravimo bližajočemu se kulturnemu prazniku in pa jubileju naše gimnazije. Hvala, da ste prišli in še lep večer naprej.